Ali veste, da se ženske mrežimo manj kot moški? Še posebej za podjetnice je to zelo pomembna informacija, kajti podjetnice povejo, kako pomembne so informacije in podpora, ki jo dobivajo v okviru različnih združenj, od zunanjih sodelavcev, sebi podobnih, kogarkoli. In sploh za mlajše podjetnice je čustvena in moralna podpora, ki jo dobijo v različnih širših socialnih mrežah, zelo, zelo pomembna. In prav zato je dobro, če se vključite v sekcijo podjetnic, ki smo jo organizirali v okviru podjetniško-trgovske zbornice. Zakaj bi se pridružili? Podjetnice delujemo malce drugače kot podjetniki. Imamo malce drugačen način vodenja in komuniciranja. In v okviru sebi enakih in podobnih se tudi drugače odpremo. Mogoče boste v okviru sekcije našle tak svoj krog. V Sloveniji tudi nimamo nekega seznama ženskih podjetij. In v sekciji organiziramo portal, v katerega se lahko vpišete in bomo imeli tak seznam približno pripravljen. Preko gospodarske zbornice lahko tudi vplivamo na zakonodajo, ki se tiče prav ženskih podjetij. In tudi tukaj lahko doprinesete nekaj svojega. Pravijo, da okolje spreminjamo tako, da spremenimo sebe. In mogoče je zdaj čas, da tudi vi pristopite k temu, da se pridružite naši sekciji, kjer bomo poskušale ustvarjati okolje, ki bo omogočalo, da delujemo po svojih merilih, po nekih ženskih principih, ki bodo morda zanimivi tudi za naše moške kolege. Pravimo, da se ženske ne poslužujejo toliko različnih vrst financiranja, sploh lastniškega financiranja, in da ne pridobivajo dovolj tveganega kapitala. Je to mogoče zato, ker je premalo žensk v odborih skladov ali je zato razlog, ki je drugje? Na ta in podobna vprašanja pa bomo poskušale odgovoriti na okrogli mizi v okviru konference, ki bo organizirala WeGate. Ta konferenca bo potekala na spletu 29. septembra. Okrogla miza, o kateri govorim, bo na vrsti ob 10. uri. Ob 11. uri pa boste lahko izvedele več o različnih virih financiranja, ki jih podjetnice in podjetniki lahko ta trenutek pridobijo v Sloveniji in v Evropi.